Dobrodošli v Športnem kompasu. Prvi del oddaje bo v znamenju nogometa. Slovenska reprezentanca bo nocoj v Ljudskem vrtu odigrala tretjo tekmo v kvalifikacijah za svetovno prvenstvo leta 2014. Nato bo v torek gostovala še v Albaniji. Pogovarjali smo se s selektorjem Slavišo Stojanovićem, ki se zaveda, da po slabem začetku šteje le še osvajanje točk. V drugem delu oddaje pa še o iztekajoči se sezoni v motokrosu in začetku državnega prvenstva v odbojki. Sigurnost je ključnega pomena, vsaj v teh nekih pogledih glede ciljev, ki smo si jih postavili, se pravi uvrstitve na svetovno prvenstvo. Sigurnost je ključni in ni treba bežati od tega, tako kot tudi od dejstva, ne, da je začetek bil pod pričakovanji, saj kar se tiče točkovnega izkupička. Niso se stvari izgledale tako slabo, kot se mogoče v tem trenutku zna prikazati, ampak dejstva so povsem enostavna in konkretna, to je nič točke in ne moremo biti zadovoljni. Poglejte, kakšni športniki pa bi bili oziroma trenerji, igralci, če še ne bi želeli priti čim više. Cilj je eno, pogoj je drugo, moramo ločati te dve stvari. Meni pogoj nikdar ni bil postavljen. Iz nobene strani, posebej pa ne iz strani nogometne zveze. Normalno, da si postaviš cilj, kaj pa ne si postavimo, da smo tretji, četrti. Se pravi, cilj je, da se probamo uvrstiti, da smo prvi ali drugi. Tudi skupina, ki je mogoče na vides pod narekovaji lahka, se hitro skazalo, da ni temu tako, je narekovala to, da lahko razmišljamo v tej smeri. Se pravi, nismo imeli nekega popolnoma izrazitega favorita v skupini, da bi a priori bil on že nekako zacementiran na tej prvi poziciji, ampak enostavno tudi tebi je puščalo možnost, da lahko razmišljaš o prvi, o drugi poziciji, se pravi pozicija, ki lahko vodijo na svetovno prvenstvo. In sprejel sem tako, kot sem športnik, rad zmagujem in temu primerno se tudi pripravljam za vsako tekmo in za vsak trening. Tako da mislim, da tudi igralci razmišljajo v podobni smeri. Pa v tem trenutku je bistveno drugačno od prejšnjega ciklusa oziroma od prejšnjega zbora reprezentance, ker so igralci prišli bistveno bolje fizično pripravljeni, pa tudi upoklicani so kakšni igralci, ki redno igrajo v svojih klubih in se takoj vidi razlika, oziroma je razlika opazna, saj v nekem fizičnem kontekstu treninga. Dosti bolj so odločeni, dosti bolj so zauzeti za delo, čeprav ne moram nič slabega komentirati za nazaj, kar se tiče njihove prizadevnosti na treningu. Enostavno so zadeve nekako niso išle o prvih dveh tekmah, pa nikdar ne bi rad govoril o sreči ali nesreči in o kakšnih drugih zadevah, ampak mogoče včasih, če te kakšen kanček sreče tudi malce oplazi, da ni slabo in bi potem slika bila popolnoma drugačna, a igrali bi isto. Se pravi, ni treba nekako biti tako pretirano kritičen glede kakšnih stvari, ampak še enkrat podarjam, dejstva so taka, nič točk, naslednja tekma, ki je bistvenega pomena, absolutno razmišljamo samo o treh točkah. Ja, jaz sem v tem duhu jih tudi poklical zdaj, ali se to začne takoj od začetka, ali je to v nadaljevanju tekme, ali je to v drugi tekmi, ali je to takoj v prvi tekmi, so odprta vprašanja seveda. Vse je odvisno od taktične priprave oziroma taktičnih želja mojih za prvo za tekmo v petek in potem za tekmo v torek. Dejstvo je, da so dobre forme in to me veseli, da imamo v nekaterih momentih neko brezbrižnost, da če dam katerega koli izmed njih noter, da se to pač izpelje na način, katerega si želim oziroma tudi sami igralci. Selektor Slaviša Stojanović je pred oktobrskima tekmama poklical kar 4 igralce, ki še nikoli niso zaigrali v izbrani vrsti. Popolni novinci so Robert Berić, Goran Cvijanović in Džengis Čavušević. V njihovem poklicu se je ugibalo dalj časa.
konc koncev imam jaz svoje obveznosti v klubu, tako da nisem se obremenjeval s tem. Tukaj so dobri fantje, selektor točno ve, kaj dela in ja, ok, zdaj sem tukaj, čas za mene in poskušal bom dati vse od sebe in bomo vedeli. Dobro, ta poklic je sigurno nagrada za vse, za to da, trdo delo, ki sem ga dosedaj dosegu. Je pa res, da vsak pri sebi sigurno ob takšnih igrah, kot sem jih prikazoval, potihoma mogoče pričakuje v sebi, da bi si želel ta poklic. Na koncu se ga dočakal in sem zelo vesel. Zraven je tudi slovensko-nemški dvojec Kevin Kampl, Dominik Maroh. Zlasti o Kamplu, novem članu avstrijskega Salzburga, se je v prejšnjih tednih veliko govorilo, saj trenutno igra v odlični formi. V mlajših selekcijah so ga vabili tudi Nemci, sam pa je ves čas želel igrati le za slovensko izbrano vrsto. Ata pa mama sta rojena v Mariboru, oba dva. Imam familijo v Mariboru, dve sestri in babico pa vse strice. Tako da sem se od malega že počutil kot Slovenec in sem tako tudi gor zrastel. Z atjom samo se slovensko meno, celi čas imamo nemško, da tudi nemški jezik imam. Ja, tako da sem se stano Slovenec počutil, sem bil trikrat na leto na dopustu doli. In ja, tako da drugače bi bilo mogoče, če bi en od starših bil Nemec. Tako je v primeru Dominika Maroha, čigar mama je Nemka, oče pa Slovenec. Rojen in vzgojen je v Nemčiji, v reprezentanci pa je bil nakratko že za časa selektorja Keka. Tedaj se ni obneslo. Zdaj, ko je starejši, član Kölna menda uživa v izbrani vrsti. Ich bin froh, dass ich wieder eingeladen worden bin und ich will jetzt natürlich auch versuchen zu spielen. Das ist jetzt mein nächstes Ziel, dass ich einfach der Mannschaft helfen will und ich hoffe ja, dass ich auch zu meinen Einsätzen komme. Aber das entscheidet natürlich der Trainer. Upa, da bom mogoče tudi do kake minute prišel, da bom mogoče stopil not v igro in samo bomo videli. Ampak sem zelo srečen, da sem sploh poleg ekipe. To mi je zelo, zelo pomembno za mene, tudi za familijo, ki so vsi nori za nogometak, da je zelo fajn. Kampl pravi, da so ga soigralci odlično sprejeli. Slovenščina mu ne dela preglavic, zato mu je v tem pogledu lažje kot Marohu. Ich habe einen privat trainer in Köln, slovenisch. Aber es ist sehr schwere Sprache. Es ist nicht wie Englisch oder Französisch. Ich spreche Deutsch, Englisch, Französisch, ein bisschen Spanisch, aber leider kein Slowenisch. Aber hier ist kein Problem mit den Jungs. Sie helfen mir, sie können Deutsch, sie können Englisch. Na igrišču vsi govorijo isti jezik. Nogometaši enotno poudarjajo, da morajo po slabem začetku pričeti zbirati točke. In to že na tekmah Ciprom in Albanijo. Pa prvo razmišljamo samo o prvi tekmi, drugo tekmo bomo razmišljali šele po petku po Cipru. Tako da ja, vsekakor je treba prvo tekmo takoj dobiti, dati vse od sebe in jaz verjamem, da se bo dobro išlo. Sigurno, kar večina od nas tudi pričakuje, to je najprej zmagati proti Cipru, kajti ta zmaga bi nam sigurno nekako dvignila samo zavest pred gostovanjem v Albaniji, tako da jaz verjamem, da bomo ob veliki podpori navijačev v Mariboru tudi to dosegli. Ne vem, prav veliko Cipru, je pa sigurno, da gre za neko kvalitetno ekipo in da bo treba dati več kot 100%. Ciprska reprezentanca ima sigurno svojo karakteristiko, kot tudi vsaka reprezentanca. Ne smemo pozabiti, da je reprezentanca skupek najboljših igralcev določene države, ali pa mogoče še širše imajo tudi oni nekaj naturaliziranih igralcev. Enega Francoza, enega Portugalca, Črnogorca, se pravi, spet en dodaten pridih glede na njihove karakteristike. V svojih vrstah nekaj izjemno hitrih igralcev, odločajo se predvsem na gostovanjih na igro iz protinapada. Če jim pustiš, da pridejo do nekih, do samozavesti, potem si lahko nekako v težavah. Se pravi, treba anulirati vse te momente, anulirati prostor, ki se pušča za hitre igralce, se pravi, zožiti prostor, ne puščati, da pridejo, da razvijajo svojo hitrost. Dotok žog do teh igralcev treba izničiti oziroma izpraviti na minimum in seveda mi pokazati neke karakterne stvari, željo po zmagi in potem so oni nekako bistveno drugačna ekipa kot sicer.
Pa mi moramo zmagovati, kjerkoli pač igramo. Kjerkoli se odločijo, da igramo, tam moramo zmagovati. Normalno, da je nekje iz nekega motivacijskega ali pa atmosferskega vzdušja drugače, ampak mi moramo te stvari imati popolnoma profesionalno in odigrati v različnih krajih Slovenije, kot tudi na gostovanjih, popolnoma enako, takrat lahko govorimo, da smo zrela ekipa in da zrelo pristopamo k svojemu poslu. Je normalno, da je Maribor ima en pridih, ki posebej z nekimi uspehi, ki jih je ta reprezentanca doživela v preteklem obdobju, normalno, da nosi neke pozitivne asociacije, neke pozitivne vibracije, tako da to je dejstvo in tega ni treba bežati, tako da enostavno mi pa na drugi strani moramo stvari, saj jaz imate profesionalno, ne glede koliko gledalcev je na tribuni, ne glede kakšna podpora je, mi enostavno tekmo moramo zmagovati. Mislim, da so dovolj zreli, med sabo so se pogovorili kot tudi z mano v nekih individualnih pogovorih in tudi malce širšem skupinskem pogovoru. Zdaj je pa, mislim, da je pogovorov dosti, da je treba pokazati na igrišču. Igrišče je ogledalo našega dela, igrišče je ogledalo vsega in po delu na igrišču oziroma na tekmi se nas ocenjuje. In tukaj je popolnoma enostavna stvar, tako kot ima slikar svojo razstavo, glasbeni koncert, tako imamo mi svojo predstavo na igrišču in na to nas ocenjujejo ljudje, pristaši, pa tudi tisti, ki nas normalno niso ravno simpatizeri, ampak to je del sestavni del nogometa in vsega, kar mi počnemo, posebej javnega življenja in takrat je važno, kakšni smo. Ne na treningu, ne v pogovoru, ampak dejansko na igrišču v točno določenem terminu. Od nogometa se za nocoj poslavljamo. Na vrsti sta odbojka in motokros. Medtem ko motokrosisti končujejo sezono, slovenska reprezentanca bo ta konec tedna nastopila v Ukrajini na Evropskem pokalu narodov, so v odbojki začeli državno prvenstvo. Miklavž Kiformis je v uvodu sezone prišel do prvih dveh točk. V prvem delu sezone bodo odbojkarski prvoligaši odigrali po 14 tekem, saj naši najboljši ekipi, tako v moški kot v ženski konkurenci, nastopata v srednji evropski ligi. Nato se bodo klubi razdelili v dve skupini. V modri bodo odigrali po 10, v zeleni pa 6 tekem. Zatem se bo 8 najboljših ekip pomirilo v končnici državnega prvenstva. Zadnja, peta finalna tekma, če bo do nje prišlo, je načrtovana za 20. aprila. V Formisu, klubu iz Miklavža, v katerem zelo dobro delajo s podmladkom, nimajo tako visokih ciljev. Zavedajo se, da se trenutno s finalnimi tekmami nima smisla obremenjevati. V tem delu sezone želijo doseči toliko točk, da bi jih lete popeljale med tiste ekipe, ki bodo zaigrale v modri skupini. Razpravljamo že vse skozi, tudi z trenerji, tudi danes z trenerjem iz Grosuplja, da je konkurenca letos izenačena in da bo treba na domačih tekmah verjetno si postaviti cilje in zmagati domačih tekm čim več. Zato, ker vidi se, da vsak premaguje vsakega. Tudi Koper je danes zgubil v Gorici, Vital Pucunc je 1-1, torej dosti zenačeno in sezona bo zelo, zelo zanimiva. Mi smo letos, bi rekel, predvsem pomembno je to, da imamo daljšo klop. Več idej, več možnosti in s tem se nam ne more zgoditi, da bi ko nekdo ni v formi, ne mogli igrati dobro. Torej, to smo nekako postavili klop daljšo. Tudi več treningov, dodali neki fitness, tako da in fizično in tehnično, taktično bomo zelo dobro pripravljeni in verjamem, da bo še takih tekem v Miklavžu. Igralke Formisa so tekmo proti Grosuplju dobile 3-2. Čeprav so odbojkarice v oranžnem morda pričakovale lažjo zmago, se je v nizih, ki so jih dobile, videlo, da sta novinki v ekipi že njen pomemben del. Od celotne sezone se kakor pričakujem, da bom morda napredovala, ker zdaj bom imela možnost igranja, pa tekme res ful prinesejo k temu za napredovanje, pa samo igro. Tako da jaz pričakujem, da gremo še više, da se bila do zdaj. Meni je zelo všeč, ekipa je zelo dobra. Sicer sama še imam malo rezerve, tako da z treningi bom to še dodelala. Trener je super, spodbuja, res mislim, ne morem nič reči z njega. Tako da
sem zelo zadovoljna tukaj. Dobri smo dve nove igralki. Ena celo reprezentantka, tako da to sta definitivno velike okrepitve. Je pa velika prednost, da smo ostale že nekaj časa skupaj, da se dobro poznamo. Poznamo se tudi s tema puncama, ki sta na novo, tako da mislim, da znamo biti kar soliden nasprotnik. Moram se zahvaliti novi KVM Branik, da nam je priskočila na pomoč, tako da smo v bistvu popolnili tiste vrzeli v ekipi, ki so bile. Trener je že zaupal prejšnji ekipi, zdaj je pač ekipa dobila dodatno kvaliteto in svoje želje so se povečale, kot sem že dejal, modra skupina. Za to sezono so v formi so sestavili ambiciozen urnik. Že v samih pripravah so punce trenirale precej več, kot so v preteklosti. Podobno je tudi sedaj. Mi smo nekako dogovorili, da vse štirje treningi so nekak neki minimum za to, da lahko se dobro postavimo, da lahko dobro štartamo. Seveda tiste najbolj ambiciozni, tistim ni problem priti tudi 5-krat, 6-krat, 7-krat na teden na trening, oddelati dober fitness. Malo so trenutno težave, ker je fitness disloziran, pa moramo iti, ne, zgodi se, da štartamo v 5, pa končamo ob 11, cel popoldan. Seveda, to je in problem in pri študijskih obveznostih in 2-3 dijakinje imamo. Imamo 3, ki že tudi morajo iti v službo, zato da lahko nekako preživijo. In zaenkrat je igralka se odloča, sami, koliko jim uspe. Torej, pritisk sicer z moje strani je, ljudno bo, hočemo imeti vse tu, ampak kako se da in moram reči, da so pridne, da hodijo, da je udeležba več, kot sem pričakoval, glede na to, da smo mi štartali pred 5 leti z dvema treningoma, dodali tretjega, da smo lani celo leto trenirali 3-krat, se dogovarjali za 4. To je velik preskok in za igralke in za klubsko upravo in jaz mislim, da glede na količino dela to lahko samo napredek. Leto smo organizirali priprave nekoliko bolj profesionalno. Punce so trenirali tudi 11-krat na teden, tako da v bistvu seveda so pričakovane nekoliko više kot lani. Osnovni cilj je seveda obstanek, sicer pa si želimo priti v modro skupino. To so tudi punce pokazali po začetni tremi, ekipa je nekoliko na novo sestavljena, pestile so jih poškodbe in punce so dokazali, da to zmorejo. Čeprav je Ajni Harjeva, organizatorka Miklavške igre v klubu že nekaj sezon, še vedno igra kot posojena igralka nove KBM Branika. V tem obdobju je dodobra spoznala soigralke in ve, ki je ekipa najmočnejša. Naša prednost je vsekakor hitrost, učinkovit blok, slabost, je pa ne bom povedala. Katere so slabše strani ekipe, bodo morale ugotoviti kar nasprotnice. Po ekipi iz Grosupelj bodo v tej vlogi še druge novinke v prvoligaški druščini, odbojkarice Jesenic. Naše sogovornice pa bodo imele jutri novo priložnost, da posežejo po 3 točkah. Zanje bodo morali prikazati boljšo igro, kot so jo minuli konec tedna, ko so jim prevelika nihanja preprečila suverenejšo zmago. Pet dirk je vsebovala letošnja sezona državnega prvenstva v motokrosu. In tako kot je v navadi, so zadnjo izpeljali v Radizelu, na prizorišču slovenske dirke svetovnega prvenstva. Na njej so glavni kandidati za državne naslove, eden za drugim potrjevali prejem priznanj za najboljšega motokrosista v Sloveniji. Za zmagovalce v najnižjih 3 kategorijah je bilo značilno, da so bili najhitrejši na vseh dirkah, na katerih so tekmovali. Zmagovalec v 85-kubičnem razredu je odvozil 4 dirke ter dobil vseh 8 voženj. Lani smo že imeli neke težave, tako da letos mi sem še toliko bolj vesel, da sem to osvojil. Z današnjo dirko sem zadovoljen, na treningu nismo imeli nekih težav, tako da je bilo vse nastavite solvorejo, tako da sem res lahko služiti kompelo, pa brez težav, tako da sem zelo zadovoljen. Lani sem bil še malo mlajši, pa so bili pač starejši od mene, tako da letos bilo mogoče malo lažje, sam sve je bilo pač vložiti veliko truda tudi v ta naslov. Škorja bo naslednjo sezono vozil v 125-kubičnem razredu, kjer bo imel zahtevnejšo konkurenco, kot jo je imel v 85-kubičnem razredu. Letos je bil v njem glavni favorit Peter Irt, ki je zmagal na 3 dirkah. Ker pa je izpustil 2, je prvenstvo končal na 4. mestu. Državni prvak je postal Aljoša Molnar, katerega učinek je bil po posamičnih vožnjah naslednji. 2 prvi mesti, 5 drugih in 1 tretje. Sezona je bila zelo težka, dolga. Poleg Slovenije sem tekmoval še v Avstriji, ker sem dosegel tudi odličen rezultat, tako da sem sezono zelo zadovoljen. Zaradi različnih vzrokov so dirke državnega prvenstva izpuščali kandidati za visoke uvrstitve v odprtem razredu.
Ni pa jih letos naš najboljši motokrosist, ki je tako četrtemu mestu v svetovnem prvenstvu MX3 razreda dodal še naslov najboljšega v Sloveniji. Letos sem se odločil, da bom nastopil na vseh dirkah za Amada Brežice. Nekako skozi sezono sem po 4 tekmah že postal državni prvak, tako da težjega dela nisem imel, ker vsi vozniki niso redno nastopali. Državnega prvenstva. Četrto mesto v svetovnem prvenstvu je najboljši rezultat, ki so ga v tem tekmovanju dosegli slovenski vozniki. S tem je Gerčar dokazal, da je povsem konkurenčen najboljšim na svetu. A kljub temu pri državnem prvaku v odprtem razredu niso prisotni le pozitivni občutki. Od začetka vsekakor nisem pričakoval, da bi se lahko vršil tako visok po tej zmagi v Radizelu. Za svetovno prvenstvo so se pa moja merila nekako malo zdignila. Bil sem tudi že na drugem mestu vse do zadnje dirke v skupnem seštevku. Vsekakor bi v prvi vrsti rad se naučil na napakah, ki sem jih skozi to sezono spregledal in da bi v naslednji sezoni popravil to uvrstitev iz letošnjega leta. Glede na to pa, da sem bil do same zadnje tekme še vedno v boju za naslov svetovnega prvaka, se želim tudi vsekakor borbe za naslov svetovnega prvaka. Z njim, torej z naslovom svetovnega prvaka, se lahko pohvali Tim Gajser. Res je sicer, da med mladinci, a je Gajser še enkrat dokazal, da je velik potencial in da velja za zelo vročega tekmovalca v celotni motokros karavani. Da je navkljub mladosti že v slovenskem vrhu, je najprej pokazal na predzadnji dirki v Škednju, kjer je dvakrat ugnal Gerčarja, ter zatem še v Radizelu, kjer je dobil drugo vožnjo. To je za oba dva zelo dober trening, saj tekmujemo v svetovnem prvenstvu in to, da se tukaj srečamo v Sloveniji, je zelo dober trening. En, kot za njega, kot za mene. Konkurenca v Sloveniji je zelo, je kar močna, je par tekmovalcev, ki tekmujejo tudi od zunaj v svetovnem evropskem prvenstvu, tako da so zelo močni, tudi mladi tekmovalci so zelo dobri, tako da imamo potencial. Jaz mislim, da je eno izmed vrhunskih let, saj za slovenski motokros, ne samo na domačem prizorišču, ampak seveda v mednarodnem prizorišču. To, kar so naši fantje v letošnjem letu dosegli, mislim, da se dolgo ne bo ponovilo, čeprav želim, da se to ponovi, oziroma da dosegajo še boljše rezultate. V bistvu so pa naši fantje tudi prodrli v svet in so postali prepoznavni. In seveda to je tista dodana vrednost, ki temelji na tem, da imamo čim več mladih, ki vzljubijo ta šport in da vidijo svoj vzor v vrstnikih, ki imajo zelo dobre rezultate. Dodati moram, da naši najboljši trije tekmovalci še niso rekli zadnje letošnje besede. Jo pa bodo v nedeljo, ko bodo tekmovali v Ukrajini na Evropskem pokalu narodov. V minuli sezoni je slovenska reprezentanca na tem tekmovanju osvojila četrto mesto. Letos so cilj stopničke. Sestava je enaka, kot je bila na svetovnem pokalu narodov, se pravi Tim Gajser v kategoriji 125 kubikov, Mateusz Hirt v kategoriji MX1 in pa Klemen Gerčar v kategoriji MX3. Lahko poudarim, da lahko računate na naše fante, kajti tudi danes so vsi skupaj dokazali razen Hirta, ki je trenutno bolan in okreva za poškodbo, ampak do drugega tedna bo pripravljen. Dokazali, da trenutno so v zelo dobri formi in mislim, da lahko računamo na visoko uvrstitev. Kar se tiče svetovnega prvenstva, je bila zgodba za sebe, kajti tam je bil zelo težaven teren, peščena proga. Sedaj prihajamo na podobno podlago, kot je bila danes tukaj v Orehovi vasi in zagotovo bodo fantje dali vse od sebe, da pripeljajo slovenski reprezentanci kakšen pokal. Zadnjo dirko državnega prvenstva so brezhibno organizirali člani AMD Orehova vas, a s tem še niso prišli do konca svojih obveznosti. Preden se bodo posvetili sestavljanju urnika za naslednje leto, jih čaka še ena prireditev. Zadnjo dirko cross country organiziramo 27. oktobra in tudi to bo še zanimivo, ker tudi tam se borijo tekmovalci še za naslove. Vsaj tako ali pa še nekoliko bolj bo zanimivo 9. junija prihodnje leto, ko bodo v Radizelu organizirali v moški in ženski konkurenci svetovno prvenstvo MX3 razreda. Ob tem bodo izpeljali še dirko državnega in pokalnega prvenstva v motokrosu ter pokalno v cross countryju. Spremljali ste še en športni kompas. Z vami bomo tudi prihodnji petek, ko bo že jasno, kako uspešno je slovenska nogometna reprezentanca nadaljevala kvalifikacije za svetovno prvenstvo. Predstavili bomo tudi nogometno izbrano vrsto do 19 let, ki te dni v Sloveniji igra kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Nasvidenje.